Dobar dan, želim. Kako ste? U redu. Ja. Dobar dan, živio, kako ste ti? Super, delamo. Kod Janko. Janko. Živio. Delamo. Ja, vas se spomnim, že kar lep cajt. Vi ste pa že kar tukaj lep cajt. Vi ste pa tudi že tukaj od... Ne, jaz sem doma. Ne. Februar. Od februarja ste tukaj, na novo ste. Ja. Rec. Wow. In tukaj niste nikdar delal prej. Ne. Ghost worker. Ghost worker. Četi sem čudil prej, ne vem, ampak to vam se spomen, kako bi se spomenil, od kje drugje še ste, kje se tukaj spomenil, kje ste bil, pa kje ste prej delal. Ok, pa bom pa eno drugo zadevo probal. Bom pa tako probala. Se pravi, zelo tako mlad se zdijete, ne? Ja. Ampak delati se pa... Delati se pa bi že začel, kjerkoli je bilo, pa enega 2000... Šel bi tudi dol leto tam. Tudi leto 2018. Niste še začel delati 2008? 2012? Tudi ne. Jaz sem se rodil, jaz sem 98 let. 98 let niste. Ja. 24 let. Se pravi, zdaj ste star 24 let. Se pravi, če bi še tu nazaj pol, 14 let je ta azga. 14 let, to bi bil pol vihtanaj 10 let star. Ja. 10 let bi bil star. Ampak, ko ste bil vi 10 let star, ste bil pa nadpoprečno velik, ne da? Tudi, ja. Koliko ste pa bil velik, ko ste bil 10 let star? Moj že je 1,80 m. 1,80 m, hvala lepo. Pa se nisem zmodil. Ne, tem okay. Ja, se je dost da že tu, da se se spomnil. Že tu je kar dobra stvar. Ja, ne. Bož vam popojnik. Ne, ne, nima tega. Zaradi tega, veste zakaj ne? Zaradi tega, ker vaš obraz, ne, nekako spominja na psihijatra Kapša. Se ne, absolutno, da jaz, vas nosim prestrašil, da bi ta zgodil v takem smislu. Meni se zelo redo fun zdijete. On se mi pa ne. Ja. Sorry. Ga ne poznam, ampak... Mogoče pa ga. Kaj je tle delal, ne? Ne. Včasih je dobar dan želim. Včasih se je pa tudi tukaj oglasil. Tudi lep cajt je tukaj bil. Ampak še da se ena druga stvar spomni. Okay, če že tako insistirate, ajde, pa dajmo sprobati se malo bolj. Ne, da imate eno lušno mamo. Vsaka mama je lušna. Vsaka mama je lušna, ampak zdaj tukaj je ena druga stvar pri vaši mami. Vidite, zdaj smo se pa zapletli tam, ker vem, da bom nekaj dokazal. In eno sestra imate, ne? Brata. Brata imate? Brata. Pa je vaša mama, se je ona ločila? Ne. Je poročena? Srečno je poročena. Srečno je poročena? Aha.
Ja. Čekaj. Če po rečenju brata, točno če se brata spomni. Brat je pa, brat vaš je pa starejši od vas, ne? Je. Je pa on, vaš brat je pa starejši, ima pa take temne lase, bolj temanje od vas. Evo ga, bom. Tako. Dobro dan. Ne. Vaša mama je ročna, ampak ona je tista, ki je blonda, ne? Ne, vaš. Ona je blonda, ne? Ne, ne, ne. Ne. To ima pa ne, tudi malo bolj blonde. Ja, vi ste malo bolj blonde, ne? Sem zdaj tudi zanimivo, ne? Ker vaš brez je pa tak bolj ten, ne? Ja. Ajde. Ajde. Najlepša hvala. Hvala. Na svidenje. Na svidenje. Tako da je sad